To je, kot rečeno, novinarska konferenca z odgovori in vprašanji. Nekaj vprašanj seveda boste lahko zastavili. Prosim, da se javite, da zvite mikrofon od kolegice, namreč to tiskovno konferenco neposredno prenašamo. Zdaj, če se ne motim, je prvi, ki je dvignil roko, kolega Veselič iz Infotv. Ja, hvala lepa. Najprej tudi vam se je srečal na obliku, gospod predsednik Boštjan Veselič iz Infotv. Imel bi vprašanje, nastaja tudi neka druga koalicija, poleg koalicije s potencialnim kandidatom Zoranom Jankovićem, kaže se v bližini druge koalicije. Bi se lahko zgodilo, da Zoran Janković ne bi uspel sestaviti koalicije in da bi recimo zgubili še nekaj časa, da bi zelo nekaj. Torej, take možnosti si vsekakor ne želim in o njej ne želim ugibati. Kot sem dejal, koalicijska pogajanja, ki se vodijo na inicijativo stranke Pozitivna Slovenija, so napredovala. Kot razumem, so pogajalci obdelali že velik del koalicijske pogodbe, kar pomeni, da so programski vidiki v dobri meri že usklajeni in da se lahko preostalo delo opravi v teh dneh. To je lep napredek in želel bi, da bi vsi pogajalci sodelovali v tem procesu skrajno marljivo in predvsem v dobri veri. To sem tudi povedal vsem, s katerimi sem govoril v preteklih tednih. Pogajanja morajo potekati v dobri veri, kajti ne bi bilo dobro, če se ustvari vtis, da se pogajanja vršijo po principu kdo da več in se potem na koncu pride do situacije, v kateri bo veliko nezadovoljstva in nobene dobre rešitve. Ja, zdaj pozdrav še v mojem imenu. To bi vas vprašal, kaj se je po vašem sedenju ste dogovorili spremenilo v enem tednu? Sicer pravite, vsebinsko so pogovori napredovali, vendar vse na deklarativni ravni ima Jankovič še vedno zadovoljenih tam nekje 38 glasov. Prav te absolutne večine zaenkrat ni videti. Torej, v matematične vidike tega procesa se ne želim spuščati, ker jih tudi ne spremljam s tako stopnjo natančnosti, da bi o tem imel kaj posebnega povedati vam. Rad pa bi opozoril na naslednje. 27. decembra, ko sem začel s posvetovanji, sem bil pripravljen preiti zelo hitro k predlogu mandatarja. Vendar so me takrat tri stranke prosile, da naj tega ne storim, ker želijo preizkusiti zamisel o vladi narodne enotnosti. Ko sem v prvem trenutku ocenil, da je ta zamisel o vladi narodne enotnosti neprimerna, da ni primerna v času, v katerem prihaja, da je za njo mora biti bil čas septembra, takoj po nezaupnici prejšnji vladi. Vendar sedaj, ko smo opravili predčasne volitve, moramo iti po poti, po kakršni gremo sedaj. Vendar, ker so to želele tri stranke, ker je to bila želja pomembnega dela našega političnega prostora, sem to željo sprejel in zdaj po enem tednu se je izkazalo, da ta želja nima realnih možnosti. To so vsi spoznali, včeraj, kot veste, je potekel rok za to, da se glede tega sprejme končna ocena. To končno oceno so sedaj vsi sprejeli, tudi pobudniki. In sedaj, danes je prva priložnost, ko lahko dam predlog mandatarja. No, to mislim, da je pomembna novost, to je pomemben nov razvoj od takrat do danes, paralelno s katerim pa so potekala tudi pogajanja o vsebini koalicijske pogodbe in rekel bi, koliko razumem iz komentarjev, iz vesti, ki dobivam iz strank, ta pogajanja lepo napredujejo. Kajte Šruga, pa ste bil pozdravljeni, gospod predsednik, dve vprašanje, če dovolite. Prvo, v primeru, če kandidatu za mandatarja, gospodu Zoranu Jankoviću, ne uspe dobiti potrebnih 46 glasov na mandatarskem razgovarjanju v parlamentu, ne zanima, ali ste vi pripravljeni podeliti mandat tudi drugo obveščenju na teh volitvah Janezu Janši? In drugo vprašanje, kako komentirate delovanje ameriškega veleposlanika v Sloveniji, Josepha Musonelija, ki se te dni sestaja s predsednikom vseh parlamentarnih strank in se z njimi pogovarja tudi o tem, kako v Sloveniji nastaja koalicija. Je to v mejah dopustnega, po vaše, gre za morebitne zamešavanje slovenske notranje zadeve, kako to vidite? Hvala lepa. Torej, glede prvega vprašanja sem do neke mere že odgovoril in bi samo ponovil, mogoče še nekoliko jasneje. V tem trenutku ne želim razpravljati o nobeni hipotetični opciji. Želel bi posebej poudariti, da če želimo delovati dobro v korist države kot celote, potem moramo sedanja pogajanja, pogajanja, ki jih vodi prvo uvrščena stranka, vzeti zelo resno. Odsvetujem kakršnakoli pogajanja s figo v žepu, odsvetujem pogajanja, ki bi pomenila kakršnokoli odmikanje od načela dobre vere, od načela, da se pogajanja vodijo s ciljem skleniti sporazum, ne pa s ciljem kupovati čas. In odsvetujem vsako početje, ki bi pomenilo, da se pripravlja nekaj drugega. Mislim, da bi bilo to za državo slabo,
Mislim, da bi bilo tudi slabo za razpoloženje volivk in volivcev, ki, kot sem rekel, so že nevoljni zaradi strankarskih preigravanj, ki jih ta čas vidimo. Zato bi želel na vaše vprašanje odgovoriti tako. Ne vidim potrebe potem, da bi se iskalo kakšno novo opcijo. Poskušajmo storiti vse, napnimo vse sile, vložimo vso energijo v opcijo, ki je pred nami, v koalicijo, ki nastaja. In seveda, zavedajmo se, da so nekatera vprašanja tako temeljnega pomena, da bomo morali imeti na ravni parlamenta kot celote zavezništvo, ne partnerstvo. Partnerstvo je prešibak pojem, zavezništvo potrebujemo, zgodovinski kompromis potrebujemo in, če lahko dodam še mogoče eno opombo na rok, zelo me veseli, da so sindikati in predstavniki delodajalcev sedli za mizo, da se tudi danes pogajajo, da imajo pogovore o socialnih sporazumih za naprej. In verjamem, da je to zelo dober prispevek k temu, da bomo naposled prišli do rešitve, ki bo nekako dvonivojska, ki bo vsebovala vlado, operativno, vlado, ki bo skladna in sposobna voditi projekte, in parlament, znotraj katerega bo nastalo takšno zavezništvo parlamentarnih strank, da bomo sposobni sprejeti prepričljive reforme na tistih ključnih področjih, ki ste jih omenili, oziroma na tistih področjih, za katere se bodo vse stranke sporazumele. Kar zadeva drugo vprašanje, bi rekel takole, izjave veleposlanika, ki jih je tudi predvajala vaša televizija, ocenjujem za neprimerne. Te izjave so neprimerne, posegajo, vmešavajo se v občutljivo tematiko političnega nastajanja vlade v Republiki Sloveniji. V Republiki Sloveniji je na oblasti ljudstvo, deluje direktno ali po izvoljenih predstavnikih in ti so tisti, ki sestavljajo vlado. Vlade ne sestavljajo tuji veleposlaniki in nobeni drugi tuji predstavniki. Vlado sestavljamo mi, ljudje v Republiki Sloveniji in naše politične stranke. Hkrati s tem bi želel povedati, da moramo v vseh naših ravnanjih paziti na dostojanstvo države, ki jo zastopamo. Vsi, ki na ta ali oni način zastopamo to državo, moramo biti v vseh mednarodnih kontaktih dostojanstveni in skrbeti tudi za dostojanstvo naše države. In seveda, kada se pogovarjamo o občutljivih stvareh, mora biti jasno, dokod seže na svet, ki ni bil niti zaprošen. In končno, rekel bi še dve, mogoče dodatne teme. Upam, da bo ministrstvo, pričakujem, da bo ministrstvo za zunanje zadeve naredilo ustrezne korake, kakršne so običajne v tovrstnih prilikah. Prav pa bi dodal še eno svojo osebno izkušnjo. V letošnjem letu sem se dvakrat v grobu mednarodnih konferenc nakratko pogovarjal s predsednikom Združenih držav Amerike, Barackom Obamo. Junija v Varšavi in septembra v New Yorku. In moram reči, da sem dobil zelo močan, zelo izrazit vtis, da so naši odnosi ne samo odlični, ampak da so zasnovani na načelu vzajemnega spoštovanja. Mi v Sloveniji vsakor spoštujemo Združene države Amerike in predsednik Združenih držav Amerike izraža spoštovanje do Republike Slovenije. Verjamem, da je to tisto temeljno načelo, ki ga moramo spoštovati vsi, z katerega moramo izhajati vsi in to v vseh mednarodnih odnosih. Vselej smo lahko videli, da medsebojno spoštovanje ustvarja možnosti za dobro skupno delo in tam, kjer so kakšni problemi, tudi za reševanje problemov. Oprostite, ker sem bil nekoliko daljši v svojem odgovoru, ampak vaš odgovor odpira več dimenzij, zato se mi je zdelo potrebno, da v odgovoru nekoliko širše razložim svoj pogled na te teme. Če ni več dodatnih vprašanj, da vam zahvaljujem, še dve vprašanje, koliko bomo sprejeli, potem pa bomo skozi. Informacije imam iz raznih virov, ne iz enega vira, iz več virov, ampak vsi ti viri se nanašajo na glavna, tista pogajanja, ki so ta čas in ki bodo za naprej v središču naše aktivnosti. Še enkrat poudarjam, ta pogajanja treba vzeti z resnostjo in dobro vero.
Nobenih informacij nimamo o kakšnih drugih pogajanjih in mora biti je tokrat spet tako, da ste novinarji v nekaterih pogledih bolje obveščeni od drugih, ampak to je v naravi stvari. Jaz ne vem, ali se lahko v kakšnem drugem kontekstu govori o pogajanjih, ali se govori bolj o kontaktih, medsebojnem spoznavanju, izmenjavi nekih bolj splošnih političnih ocen ali kaj podobnega. Ne vem, kako potekajo stvari v kakršnemkoli drugem kontekstu, zona je tistega, ki ga vodijo stranke, o katerih sem govoril in na čelu katerih je pozitivna Slovenija. Prav, zanimanje pojema, oziroma kolegica je kolega Šeklade, oziroma Kate, si že pa dosti. Ja. Marko Popo, Žurnaj 40. Zanima me, ali boste imeli še kakšno posvetovanje osebna z vodji poslanskih skupin v tem tednu? Torej, rekel bi tako, moja vrata so vse le odprta. Vsak hip sem pripravljen govoriti s predstavniki katerekoli stranke v parlamentu. Seveda, teh posvetovanj ne vsiljujem in jih ne ponujam, takrat, ko ocenim, da za njih ni nujne potrebe. Zaenkrat take nujne potrebe ne vidim in sam ne bom iniciral novega kroga posvetovanj v tem tednu. Sem pa seveda vsak hip pripravljen na telefonski pogovor, tudi na sestanek s predstavniki katerekoli od parlamentarnih strank ali več strank. To je moj pristop v tem času, seveda pa vsi poznate roke in okvire, v katerih se bo morala dejavnost razvijati v naslednjem obdobju. Ti roki so razmeroma kratki, gre za en teden, v katerem bi bilo prav, da se stvari razjasnijo in da bi potem kmalo po svetih treh kraljih dobili mandatarja in kmalo zatem vlado. Mogoče bi, če mi dovolite še nek šaljiv ton, rekel tudi to, ne? Jaz sem omenjal svete tri kralje, ki bodo jutri, kot veste, ne? Kot neko mejo, do katere bi bilo prav dobiti mandatarja ali morebiti konture koalicije. To bi se tudi lahko zgodilo, ne, če ne bi imeli tega tedna, ki je bil posvečen predvsem ideji vlade narodne enotnosti, ki, kot smo videli, ni uspela. Ja, predsednik Tomaž Sestina, Radio Slovenija, prosim, gospodno prav, za nekakšno oceno prvih tednov po volitvah, konkretne, pravzaprav ustanovne seje parlamenta, v kolikšni meri je lahko to dogajanje v ustanovni seji parlamenta po vašem tudi do neke mere zavleklo te postopke iskanja koalicije, pogajanja o koalicijski pogodbi in zdaj tudi seveda mora biti zamaknjenega glasovanja o mandatarju in temu vladi. Glejte, v politiki je že tako, da se včasih delajo tudi napake. Videli smo nekaj napak na konstitutivni seji in tudi po konstitutivni seji. Pomembno pa je tisto, kar vemo od časov starega Rima naprej. Človeško je, če se naredijo napake. Delati napake je človeško. Ni pa dobro, če se napake ponavljajo. In jaz upam, da se bo proces razvijal zdaj z večjo mirnostjo, zmernostjo, večjo zbranostjo. Zato obstajajo vsi pogoji. In treba vedeti tudi to. Dve zelo aktivni stranki sta bili popolnoma novi. In seveda v pogojih, ko imamo na parlamentarni sceni nove stranke, je možnost napak večja. Imeli smo tudi časovno stisko, ki je bila tu zaradi potrebe, da se sprejme interventni zakon in to še pred 23. decembrom. Vsaka v pogojih novih strank in časovne stiske je razumljivo in ni prehudo, če pride do kakšne napake. Vendar pa moramo paziti, da se napake prihodnje ne bodo ponavljale in da bomo znali ta pogajanja, ki potekajo sedaj, vse te pogovore izkoristiti za dobro opredelitev nalog, ki nas čakajo. Zaključil bi s tem. Naloge so tiste, na katere moramo najbolj misliti. Ljudje so tisti, na katere moramo najbolj misliti v tem času. Kaj je treba storiti, kaj moramo vsi skupaj storiti, zato da bo ljudem bolje. To mora biti naša prva in najpomembnejša zapoved. V tem duhu vidim vse, kar se dogaja ta čas in v tem duhu bi želel, da bi se tudi nadaljevanje tega procesa razvijalo uspešno. Še zadnjo vprašanje bomo sprejeli še kakšne. Ja, še enkrat, kar se druga pa vsebe, gospod predsednik, mogoče bi malo bolj ustrajala pri svojem prvem vprašanju oziroma ga postavila nekoliko bolj konkretneje. Širijo se namreč razmišljanja, ki da so mandat tudi vaša, da vi v nobenem primeru, ja mi zajam še ne namerate predlagati za mandatarja, z argumentom, da je obtožen za veri patrije. Me zanima, če to reši. Na to vprašanje bom odgovoril takrat in če bo to potrebno. Takrat, ko bo potrebno in če bo potrebno. Prav. Hvala lepa, gospod predsednik, hvala lepa tudi vašim članom novinarke in novinarji za udeležbo na tiskovni konferenci. Lep dan še naprej in verjamem, da se bomo v letošnjem letu veliko srečali. Hvala lepa.